Počasi nežno zaprimo oči in začnemo biti pozorni na dražljaje, na vse, kar občutimo v zavesti. Lahko so to zvoki iz naše okolice. Lahko so to občutki, ki so mogoče novi, ker delamo neko novo aktivnost. Lahko pa smo pozorni tudi na to, kar vidimo. Zaprtimi očmi. Ker vedno vidimo nekaj. Vidimo v tem trenutku neko črnino našega vidnega polja. Morda vidimo kakšne sledi svetlobe ali pa kakšne packe. Ni res, da ničesar ne vidimo, ko imamo zaprte oči. Vidimo to temo. Je kot nekakšno črno nebo, in če smo pozorni, bomo ugotovili, da ni nobenih mej v tem vidnem zaznavanju. Kje so meje vidnega polja, kako zdaj zaznavaš? Kje ima ta črnina rob? Kje se ta črnina neha? A se sploh kje neha, ali je pa popolnoma brez neke definicije, brez forme, v bistvu neomejena. Ta črnina je na nek način neskončno mehna, in istočasno neskončno velika. Ne moremo prostora definirati. In tako kot z našim vidnim poljem, je enako s trenutkom, tem opevanim zdajem. Ta trenutek je neskončno mejhan, in če ga poskusimo zmeriti, koliko je dejansko velik, se nam že izmuzne. To je zelo zanimiv paradoks.
ko ga želimo zmeriti in definirati, nam uide. Istočasno pa mu ne moramo nikoli ubežati. Ta trenutek je vedno tukaj. Vedno smo v tem trenutku. Ne gre drugače. Zdaj smo lahko pozorni na naše notranje stanje. In vprašam te, a čakaš, da se nekaj zgodi? Ali pa se trudiš, da bi ravnal prav po navodilih? Da bi začutil to, o čemer govorim. Opazi to. Če se ti dogaja kaj drugega, opazi to. Kakšen bi bil ta trenutek, če v njem ne bi nič manjkalo? Če ne bi bilo ničesar za izboljšati? Če ne bi bilo ničesar za narediti? Če nobena tvoja akcija ne bi bila potrebna, nobena. Kaj, če je to to? In nikoli ne bo bolje. To je to. A vidiš kakšen znak ali pa dokaz, da ta trenutek ni dovolj, da mu nekaj manjka? Samo opazi svoj odgovor na to vprašanje. A si slučajno ujet v misli, te mogoče misli napadajo? A je to res problem? A so misli res problem? A so samo nekaj, kar se dogaja
in ti to opaziš. A želiš nekaj doseči zdaj? A želiš kam priti? A želiš kaj izkusiti? Nej bo vse tako kot je v tem trenutku. V tem trenutku. In v teh zadnjih 3 minutah, po koncu te bo obiskal nežen zvonček. V teh zadnjih 3 minutah sprejmi vse tako kot je. Nehaš meditirati. Samo opazuj.